Dobro večer vsem skupaj, naš nocojšnji gost, Bela Somi, je človek mnogih, mnogih aktivnosti, mnogih stvari, ki ga zanima. Je glasbenik, je pevec, je organizator, ne, etno rock festivala recimo v Domžalah, je pisec učbenikov in priročnikov, je pa tudi pesnik in prevajalec. Bela, sem še kakšno stvar mogoče pozabila oziroma bi ti še želel kaj omeniti, pa ni bilo omenjeno. Ti mi boš še sigurno kakšno provokativno vprašanje postavila, tako da jaz bi recimo, ker si mi malo naprej namignila, kaj te zanima in kaj seveda vse, ki po spletu zdaj to spremljajo živo in tukaj živo v dvorani. Jaz vem, da sem dober prijatelj, zvest ljubezni, za dekle upam, da sem pa tudi dober ljubimec izbranke. Tako, na to bi jaz izpostavil kot nekaj. To je bil zdaj EPP. EPP. Jaz mislim, da je vse ostalo, kar pa počnem, je pa mogoče bolj dejanja govorijo o meni in potem mogoče o tem ne rabim tako direktno toliko povedati. Je pa malo ljudi, a ne? Rekla, ki ima tako širino različnih zanimanj, nekatere bova res omenila tudi še kasneje. Ampak recimo pri tebi, kakšen je pa pri tebi vrstni red mogoče teh prioritet oziroma kako se to prepleta, ker sem zdaj vse omenila, pravzaprav pedagog, učitelj, pevec, organizator. Vem, da kar verjetno rock festival moraš biti pač oboje, ne? Moraš iti na oder, moraš igrati, moraš pet, zraven moraš pa še skrbeti za organizacijo, recimo. Ja, glasba mi je dala retoriko. Privajanja so mi dala, da sem izpopolnil slovensko besedo in madžarsko potem tudi, ne? Medtem, ko če bi pa rekel, kaj bi pa rad bil v življenju na prvem mestu, verjetno bi najraje bil kuhar. Mislim, tak, to me naj bolj mimo vsega veseli, ne. Ali pa mogoče, če bi pa se res znanosti ukvarjal, pa astronom. Ampak to ni bilo dano, tam nekaj na tretjem mestu je že glasbenik, ne. In potem prije ta prosveta, ki se je prijela, ampak to je že tradicionalno tudi oče, je bil prosvetar, pa sestra tudi. To je nekako malo se sedlo v družino in rekel sem sam, ne, učitelj ne bom, pa na koncu zarečen kruh. To sva že takrat obdelala, ko sva imela pogovor za nekoliko obsežnejši zaslamnik, ne, to tvojo pravzaprav pot do učitelja, ampak mi dva danes vsem bolj se usmerila k pesmi, poeziji, ampak nekaj za začetek še to, ne, si nekaj stvari izpustil, morda namenoma, vem pa, da zelo rad si tudi zeliščar, zelo rad gobe nabiraš, seveda najbrž takrat predvsem, ko si v Prekmurju, ali tudi tu posegaš po gobah, tle v okolici, kjer živiš? Seveda, zelo dobro poznam gozdove blizini Palovč, potem prav tako zelo dobro poznam Šinkov Turen, tisto okolico, predvsem po zaslugi fizika in gobare Jožeta Kosca, in prav tako zelo dobro poznam Janče. Janče poznam, ne vem, po imeni nek določenih kosov gozdov, tako bom rekel regij. Bukovje, Totica, Hrastovje, tako poznam. Tako da, veliko poznam tudi te gozdove proti Vodicam, tako da nisem tako na malo mestih. Si imel dobre prijatelje, ki so bili pripravljeni, ali si to sam raziskoval? Ki so ti pokazali terene? O Jančah lahko povem zgodbo. Želel sem, da me moj nekdanji učenec, oziroma učenec tedanji, Damjan Birk pelje gor, ker je živel na Jančah in je rekel, da mi ne bo tega te usluge naredil, ker bodo vsi mislili, da mi leze urit. To besedo mi je tako povedal. In prije zadnji dan šole njegove, torej tista tik pred dva leti, reče, no zdaj pa pojedite z mano. A kam pa? Zdaj vas popeljem preko Janče, vas naučim gobariti. Seveda je imel pet iz fizike, ker je bil zelo tak praktičen. In takrat me je podučil, kje v Jančah moraš hoditi, da res nabereš gobe. Ponavadi je to malo večja strmina kot ker tisto je na ravnih terenih je obrano. Zdaj, mislim, da to zeliščar, gobar zelišča sem začel nabirati, zato ker mi je bilo včasih nerodno in sram, ker nisem nabral nič gob. In se je lepo vrniti s polno
košaro. Ne. Mislim pa, da od teh prisiljenih skoraj poklicev je pa bil prisoten tudi ta igralski, ki sem igral tak še tudi v tem filmu. Ja, bil si igralec v Vampirju z Gorjancev. Ja. Ne, tam mislim, da tudi s harmoniko, če se prav spomnim. Ne? V bistvu zaradi frizure sem dobil to vlogo, ker je Koporc, vlogo, ki sem igral, je tudi bil tak malo nenavaden pojav. Se v film kar precej tak. Ja. Ja. Jaz sem pač tam dobil to vlogo umetnika, ki je rahlo pripit, zapit in rad igra na harmoniko, je pa drugače slikar tudi. Ne? In to sem v bistvu dobil po zaslugi Hieronima Villarja. Ronija, ki je veliko sodeloval s temi filmarji, takrat tudi z Vinčijem Anžlovarjem in me je mene priporočal za to vlogo in sem potem tudi dobil in sem se kar nekaj znašel v eni srednji, ko v bistvu lahko rečem, da jaz sploh temu nisem pripadal. Zato ker je nekaj več upojnih substanc tam prisotnih, tudi kakšna trava se kdaj pokodi, jaz sem veseljak, rad kaj zaigram, tudi da je kakšen dober vino spijem, nisem pa točno pasal tja notri, ne? Ker prvega, ko sem ga tam srečal na dan pred večerom, večer pred snemanjem, se je tresel in mi je rekel, joj, a imaš šibice, da se si prižgem joint. Ne, ne bom povedal, da je to bil, ker nekako sem padel v to, ko bi se reklo, da ne bi spadal v to. Še ironil še to, da so sodelovali na snemanju vsaj treh projektov, torej mojega samostojnega, potem Stegna tudi, ne, Jane Zavrnjaka in na koncu njegove babice Mare Vilar. In ta projekt je bil res tak nekaj posebnega, ko najprej tudi niso sprevideli te gospe, kako je poseben. Potem pa dan danes pa je že ponovno išel, kako je v zvezde. In on je nekako tudi s tem potem kasneje z osedbo Lusterdam dokazal, res svojo veljavo in postal dobro kreativnost. Ja. On mi je nekako eden od mojih glasbenih sinov. Prav zares. Tudi on pravi, da sam tudi veliko krat pove, da če ne bi bilo takrat tistih premikov z mano, ne bi dobil tega pristopa in tega veselja. Ker ustvarjajo je pa že takrat dobro. Samo, ko imaš ti enega hudega ustvarjalca v zasedbi, potem je težko zriniti noti 3-4 avtorje. Že jaz svojih ne uspem vseh skozi praviti kontrabantu, torej puščam še prostora nekaj za druge pesnike, ki jih uglasbim. Tukaj pa še prišel en ploden avtor, to je Ronnie Villar. Mislim, z njim bi lahko sodeloval samo kot ta nekoč Simon & Garfunkel sodelovala. En duet, recimo, bi bil lahko na dveh kitarah. Tist bilo super z njim. Drugače pa težko, naj jo vidim v eni zasedbi, ki so oba dva ja, tudi avtorja. Jaz, oba dva sta močna avtorja, ne? Ja. In zelo samo svoja tudi. Ampak zdaj, to, kar bova midva danes, čemur bova danes posvetila pozornost, je pa predvsem tvoja pesem, tvoje pesniško delo, poezija in se je, zdaj pred časom si mi prinesel svojo drugo pesniško zbirko. Ni minilo veliko časa od takrat, ko je išla prva, Babjeverni pisani pes, to je bilo 2019, no. Zdaj druga nosi pa naslov Češnja. Pa se mi je zdelo zelo zanimivo, ne, to je tudi prva pesem, ki je v tej zbirki, se mi je zdelo zelo zanimivo, kako si skozi to pesem, skozi sam naslov Češnje, na nek način govoril o neki resignaciji, o nekem minevanju, o tem, da pravzaprav je drevo postalo simbol tudi pravzaprav nečesa več in kaj, zakaj češnja in kako si med temi drevesi pravzaprav se ravno za češnjo odločil? Ja, to je čisto fizične narave bilo, ker jaz sem res češnjo na dvorišču, ki sem jo posekal letos. In neko drevo, ki ga človek zasadi, ko se zamisliš ob tem, ne, pred 50-imi, 60-imi leti, pridejo neka ekipa, v eni uri ga raztrgajo to življenje, ne. To vse brenči, leti po zraku, frči, ta češnja mi je pa dala dolgo časa plodove. Ko ga požagajo. Ja, to je v eni uri, to je ogromna češnja, bila 7-8 metrov. V bistvu pa sem se spopadal tudi z svojo življenjsko krizo, ker so se takratno ženo sela že sva želočena, zelo razhajala in mi je bilo težko in nekako sem tudi občutil to minljivost življenja, star sem 61 let in sem začel tudi malo pogledovati s to minljivostjo in koncem. Ne.
Potem tukaj sem, recimo, ne, to, ta češnja je tudi simbol življenja veliko, kar tu veliko pri spodobah. Ne. Tudi nekaj, kar ti zaseje, neko lepo cvetje kot poroko na tvoj prag. To tudi, o tem tudi govori pesem. Ne. Ni pa to moja zadnja knjiga, ki je šla, ne, ker tukaj se vidi, da sem tudi, zatem je šla še madžarska zbirka, Sarajem Mošvet, kar pomeni ljubezenski nasmešek. In potem uspel sem pa še na mesto knjige za logiko, kar so me prosili prej že, sem uspel pa prevesti enega eminentnega madžarskega pesnika in pisatelja na madžarskem nagrajenega s tako nagrado, kot je Prešernova, torej to, tudi bil je takrat na tistem večeru, ko smo ga imeli. Njegove zgodbe, torej furijasta generacija, to so po vojni čas, ko so bile neke nepravičnosti med ljudmi, pa hkrati posebneži opisal je to stisko in to veselje, ki je še ostalo v ljudeh in to sem jaz uspel še prevesti. Tudi vključil še eno učiteljico z moje šole, Jasmino Maze, ki je lektorirala to. Mislim, da je pa nastala taka lepa zbirka. No, moram pomeniti seveda tudi pri vseh teh zbirkah, razen pri tej zadnji, je pa sodelovala tudi moja nenjana žena, ki je vedno prispevala ta drugi del umetnosti. Torej, ja, jaz sem vedno prejemo, postavil tega, da umetnost podpira umetnost. Torej, tudi v češnji so njene fotografije, ker ona je, znajmo si to ali pa ne, je eminentna slovenska umetnica odlična, na področju fotografije. Fotografinja in izjemno inovativna in je opremila tudi to tvojo knjigo. Zdaj, recimo, da ne bova samo skovorila, si pa vendarle tudi glasbenik in ker je tudi prav ta pesem že tudi v glasbena, bi te jaz kar poprosila, da nam recimo še s kitaro in pesmijo in glasom približaš to češnjo. Bom malo seben. Ta pesem je tudi zate simbolična. V teh zate tudi mogoče težkih časih, v redu. Tako da to je, recimo, da jaz veliko krat povem, da se veselim vseh ljudi, ampak tudi tisti, ki so bili. Ki rodiš se Bogu, boš hmalo odvrgla svoje slednje liste, rodila zadnje češnje boš nekomu in pustila, da te rezilo sekire, prelomi na dvoje, tvoje veze prke, deblo ti prekriva mah. Vsako leto brsto manj požene, vsako leto svetov je manj. Doži sprav je tvojo skorjo, vzorce bledih barv. Z vetrom škripaš otožno noto, žalostinko temnih sanj. Nekoč spomladi, draga sestra, oblekla si poročni plašč. Svetove bele kot nevesta si posejala na moj prag. Jutujena od škorcev, tako kot jaz od vseh besed, z mano v klubu starih borcev, iščeš smisel za leto več, v tvoji krošnji čakaš ti, pomeni
pomenljivi črni vran. Le zadnja misel naj v to laži, da življenje ni bilo za manj. Debela, lahko zaplaskamo, ne? Ni nas veliko, ampak od srca. Bela, ti si v glasbi pravzaprav več kot 200 pesmi, ne? Jaz sem mnoge pesmi tudi v tej zbirki Češnja že pravzaprav kar na nek način slišala. Maš na men še kakšno od teh pesmi, da se jo lotaš, ali pa si se jo že lotil, pa še ne vemo tega? Ja, z prve zbirke, ki je tudi ponovno išla leta 2021, je ponovno išla, zato ker nisem bil zadovoljen s to izdajo. Najprej smo mi izdali Prekmurju in slike so res bile slabo natiskane, Babi Verni pisani pes. Pa tudi izginila ena knjiga, edina pesem, ki sem napisal mojemu nekdanjemu učencu Blažu. Blaž se je sam vzel življenje, ne, in to sem izredno težko prebolel, no. In sem potem zaključil to zbirko z Rekvijem za Blaža, založba je pa to izpustila in to mi ni dalo miru. Zelo dobro sem potem sodeloval z Jožefom Školčem, ki mi je tudi pomagal pri teh tiskarjih. V tvojih tudi priročnikih? Ja, ne, tudi, ne? Ja. In zdaj sedaj smo pač enostavno to izdali. Iz prve knjige mislim, da imam v glasbenih 9 pesmi. Nekateri sem celo zelo nazaj pisal, ne. Torej sem jih samo prenovil kot pesmi, ker moja besedila so že bila tako kvalitetna, da sem jih lahko potem samo spomenil v pesmi. Jaz sem potem še enkrat po domače predelal, preživel. Medtem, ko iz druge pa mislim, da imam okrog 7 pesmi že tudi v glasbenih. Ampak delam že, tretjo pesniško zbirko imam dokončano, tudi, če tako gledam, kako pišem, mislim, da sem zdaj, kar nekaj sem postal pesnik, tretje slovensko govorim, ne, pišem že tudi drugo mačarsko. Našel sem zanječ vse svoje zgodbe iz študentskih dni, moram samo besedišče zamenjati, ker so tako dobre zgodbe. Zdaj seveda tudi moj besedni zaklad ni enako kot tisti pri 19-20 letih. Pa prav tako sem našel svoje pesmi, ki sem jih pisal od 15. do 19. leta in tisto tudi samo vsebinsko so fantastične. Jaz sem 4 knjige pred sabo, če se potrudim, lahko jih bi jih končal v enem letu. Sem časa ni. Ja. 27 ur je premalo za mene. Pa mogoče je včas tudi čas, da se stvari malo usedajo in da jih predelaš na tak malo daljši način. Zdaj mogoče eno tako vprašanje, da malo to poezijo umaknava, pa vendarle, koliko je v tebi ciganske duše, kontrabanta, recimo, če tako rečeva, vagabunda? Ja, to sem, moram prebrati ta odgovor, kaj sem ga kar napisal, ta odgovor sem ga, na to sem se pa pripravil. Kaj si, kako si v tem razmišljal? To je pač moje nekako osebno stališče. Če gledamo to, da zakaj bom ostal menjšu in bom tudi ostal potem, ko se nekdanja žena odseli verjetno, to je zato, ker sem se 21-krat selil v življenju. Mislim, da je to dovolj Roma in cigana in vagabunde in vse. Če ne bom premogel finančno, potem sem selil prek mene. Torej, to bo moje 22. selitev. Z Romi sem dober prijatelj. Stereotipi o njih so zelo drugačni, kot govorijo. Beli prekmorju, beli ljudje, bom rekel, ne, so mislili, da sem Rom. Romi seveda vedo, da nisem. Eni se tudi sprašujejo, če sem kakšne drugačne narodnosti. Jaz sem po očetu Mađar, po mami delno Slovak, zelo malo pa imam po mami tudi slovenske krvi v sebi. To, če gledamo samo kri. Generalno gledano sem pa Slovenec, ki ima zelo mešane gene. To je to. To bi rekel jaz za sebe. Hkrati pa se tudi predstavim kot Mađar. Torej sem in Slovenec in Mađar hkrati. Tukaj pri Romu tudi gre za to, če bo kdo to govoril žaljivo, potem sem Rom, Kitajc, črn, bel, Eskim, žid.
Bosanc, šiptar, lezbika, črn, kaj hočeš, vse sem to. Če kdorkoli tem. Ne? In tudi imam eno splošno mnenje do tega, tudi, da bom rekel, sploh sem zelo alergičen na omalovaževanje ženskega spola. Ne? Ker še vedno ni enako vreden spol čisto nam. Tudi mi nismo čisto enako vredni. Bom rekel, se tudi nikoli ne bo to. Nismo enaki, smo ni, lahko enako vredni. Ne hočem reči v pogledu dinozavrov, ki na to gledajo in ki neke stereotipe gojijo. V mojih očeh sveda je enako vreden. Govorimo o očeh moških. Ne? Še vedno ni, jaz še vedno ne vidim prave enakopravnosti. Enakopravno bo takrat, ko bo parlament enako ljudi, ko bodo na vodilnih položajih enako žensk, pa ne samo pri svetu. In ko se o tem sploh ne bo govorilo. O, ja, točno tako, ko se o tem sploh ne bo govorilo. To je zelo dobra misel. Ko se o tem ne bo govorilo. Ne? Ja. Ja, to je, jaz bi rekel takole, ne? Vsak dan bi moral biti dan žena in dan mučenikov. Ja. Tako. Potem se pa ne bi govorilo o tem. Zdaj, ko si ravno omenil malo to svoje poreklo, ne, pa si omenil malo kam, kje vse in iz česa je črpala tvoja kri in tvoj rod, se mi je zdela ena pesem zelo zanimiva, dal si naslov Ena Madžarska in tam v njej takole praviš. Oče moj, daj to eno samo samcato pesem. Vodi mojo dlan, moje pero, posmehuj se, a sprejmi, da sem Slovenec, ki bi rad znova bil Mačar. Sprav to, oče moj, je pravzaprav pesem, ki si jo naslovil svojemu očetu. Zdaj, zelo zanimiva dikcija, ne? Slovenec sem, rad bi bil pa Mačar. Tle te nekako nisem dobro razumela, kaj si pravzaprav hotel povedati, oziroma kako, ali te to obremenjujejo te mogoče madžarske korenine, neka očetova senca, ker pravzaprav bi on tudi pisatelj, ne? Jaz sem samo v mladosti živel kot Mačar, potem sem pa živel kot Slovenec, ne? Ker hodil sem, dvojezična šola ni dvojezična v Lendavi, to je samo šola, ki ima pouk madžarščine in malenko slovenščine. Imel sem to srečo, da sem lahko govoril izvrstno madžarščino, ker je moj oče bil profesor madžarščine in tudi je pisatelj. Tudi njegova knjiga je tam zdaj prevedena, mislim, da je prva vrsta tukaj spodaj, Jesenska nebina. Izvrsten pisatelj, cenjen je postal šele kasneje, nekakšen Cankar je bil. Ampak meni so vedno dajali ta pridih greha, moji sonarodnjaki, torej to meni Mačari, da sem rahlo izdal, ne, svoj narod ali pa narodnost, ker nisem pisal v madžarščini, ker nisem sledil očetovim koreninam, ker sem začel pisati strokovno literaturo, zatem leposlovje, pesmi, zgodbe v slovenščini. In to je, marsikdo je potem protestiral. Za Slovence pa nikoli nisem bil pravi Slovenec. Ne, zares. Zato, ker Slovenci težko vidijo nekoga, ki ima prvotni primek Somi Bela, ne, torej, da sem Somi Kralj Bela, ampak težko vidijo to, da je to, večina Slovencev celo misli, da je meni ime Somi. Ne. Zato, tako da, sem pa napisal še eno pesem tako, v tej zbirki Češnja, in to sem ti že prej rekel, da tam posinetil, 60 stran preberi še ti, lahko bi živel še 100 let, ima naslov. Zdaj tega si šla po očala, pa naj bodo koristna ta očala zdaj. A to celo si, a si mi namenil? No, ja, celo sem ti namenil, pa eno pa treba celo prebrati. O, to bo dolga. To pa ne tako preprost. In pa še jaz mogla malo masko dodati. A celo pesem želiš, ja, da preberla? Ja, zato ker jaz mislim, da je nekako tudi odraža kar nekaj odgovor na ta vprašanja, ki si mi jih postavila. Ja. Dobro, pa se podejmo še na to pot. Lahko bi živel še 100 let. Lahko bi živel še 100 let, a sem utrujen od nečimrnosti človeške etike težkih besed. Ker ni dovolj, da kujem v nebesa nebeške viteze. Železna zavesa še vedno želi slepe sledilce, telesa brezumna, ki ne mislijo svojo glavo, državo pa zamenjujejo z mamo. Lahko bi z glavo rinil skozi zid, a sem se oprijel peresa, ker ne zmorem biti tiha rit, niti ustoličiti telesa. Usločiti telesa, zelo pomembno. Raje stopim v skromne čevle bosonogega Gandija,
kakor pa v odobne škorne dolfijev, ki se borijo za višje cilje tega ali onega naroda. Hleneč, da smo enaki, kar nikoli nismo bili, niti to ni potrebno. Lahko bi blejal s čredo ali spremenil priimek, pa bi tako imel polnejšo skledo in več cvenka za ledene zime. A biti nepokoren, samo svoj, in bogatiti obstoj raznolikosti slovenstva, madžarstva, imeti Prešerna, Petefija, za mejaka. To je moj cilj, za katerega srce močno razbija. Zdaj mi še malo ni mar, da me narcisoidno zaslepljeni velniki obeh narodov teptajo in z gnusom govorijo o meni. Za moj narod sem Madžar, ki je postal Slovenec, izdajalec, samorok, tvar, napačnega jezika in krive vere. Slovencem pa vzbujam le slabo vest, saj ne bi smel pisati v jeziku žlahtnem, ki je ukradeno moj. Zato za oboje nikoli ne bom niti pravi Slovenec, niti pravi Madžar, ampak le obešenec obeh svetov, ki štrli ven kot kraški osamelec. Evo, sva prišla, ne? Tako Hvala. Mislim, res pesem, ki še bolj ponazori tudi, zakaj sem te to vprašala, sej vzela sem ene, brala sem jih vse, a ne, in dejansko je to to, ne? To je odgovor na to vprašanje. Na to vprašanje, to sem tudi ja. rekel, da nekaj treba prebrati, ker Madžari, no zdaj mi že malo lepše gledajo, ko je šla madžarska knjiga, ne? Zdaj še me bolj sprejemajo in seveda takoj pričakajo drugo, ampak jaz pišem v slovenščini večinoma, ne, še zaenkrat, ne, in tudi to madžarščine sem lotil lahko še bolj, ko cilj. No, pa kaj te pa bliže? A mogoče zato gledaš tudi skozi jezik, njegovo spevnost, ali mogoče kje se lažje izražaš, kje ti je besedje bliže, recimo, kaj ti je pa lažje? Ne govorim to, kaj te pritiska morda od zunaj, ampak kaj iz tebe bolj hitreje zavre? Lažje se izražam v slovenščini. Lažje je. Lahko madžarščino tako hitro prevajam v slovenščini, kot jo govorijo. Torej to pomeni, da... Ja, tekoče. Leposlovje, nestakovne izrazov. Recimo, jaz politikom ne bi zmogel prevajati. Če bi se pa pesniki pogovarjali med sabo, bi pa tisto smer, v obe smeri bi hitro prevajal. Tudi iz slovenščine in madžarščino zelo hitro prevajam, ne. Sam tam je približno, recimo, madžarščina moja na 99,5% slovenskega jezika. Besedni zaklad imam v slovenščini večji kot v madžarščini. Tu se moram še veliko naučiti. Ampak res mi je pomagalo to, da sem toliko prevajal. Jaz sem prevedel zdaj že kakšnih 6-7 knjig iz madžarščine v slovenščini. To mi zelo pomaga, ker prevajam tako težke avtorje. Potem iščeš in grebeš. Recimo ta naslov Jesenska nebina od mojega očeta sem iskal en dan. Ja. En dan sem iskal vse posod po literature, kako bi lahko prevedel neko rožo, ki jo postavlja na grobove in ki ima ime Astra, ne, drugače preprosto Astra, ne. Jaz pa nisem želel Astra, sem pa želel slovenski izraz za to. Ne, madžarsko jesi roža, jesenska roža je to, ne. Ampak nisem želel tega in potem sem našel, da je po dolgem iskanju, da je to jesenska nebina. In je, to je čudovit naslov, ne. Ja, zelo lepo, da si nam tudi to pojasnil. Ja, ne, tako. Zdaj, že prej si rekel, da si, kar se življenja tiče na prelomnicah, da se ti zelo dogaja, da si na nek način veliko razmišljaš, s pesmi se vidi tudi mnogokrat, da si razočaran, tam v eni od pesmi, ki ima naslov Takšen sem, praviš, da te ljudje ne slišijo več in ti praviš v pesmih, da vztrajaš. Videla sem, da ti zelo veliko pomeni narava, da se pravzaprav v njej počutiš najbolje. Je narava zdaj tisto zavetje, kamor se zatekaš ali si še s čem pomagaš, recimo v teh trenutkih, ko je človek mogoče res v slabi koži, če tako rečeva? Jaz mislim, da je moj moto bil vedno neko delo in zdaj vsako delo jaz rad delam. Narava, predvsem na Goričkem, je pa manj
okrnjena, torej skoraj neokrnjena in je čudovito. In zato sem tudi v tej pesmi napisal, da je to moj oder, ki ga nekateri ljudje več sploh ne slišijo. Ker bi samo če imeli notri, nikamor ven, ne vidijo niti te lepote, tudi ti, kar pa gredo ven, pa pustijo marsikaj zunaj, ne. Tudi v tej čudoviti naravi. Rado pravljam poklic učitelja, z leti mi je prirasel k srcu, tudi da nisem to želel biti. Rad pišem pesmi, rad muziciram, zdaj je kontraband pred novim albumom, ne. Marsikatero idejo pa dobim v tej naravi. Torej, veliko stvari, tam na Goričkem, če si sam, včasih je tudi samota zelo dobra, slišiš samo vlak, kako gre mimo. Moji prijatelji hodijo gor spat, da se naspijo, zato ker je mir. Kljub temu, da si kakšen damjak oglasi, pa kakšen maček pride, ko je lačen, je pa mir. Pa nekako, Goričko je nekako kar dvignjeno, ne, na to prekmursko ravnico, zelo zanimiv. Jaz živim na prostoru, kjer je sam gozd okrog mene, prvi sosed 100 metrov od mene, drugi sosed 100. Na tem bregu, kjer pa živim, pa polovica ljudi, ki tam so kupili hiše, so umetniki ali pa nekaj slikarji, direktori kulturnih centrov, malo niže v vasi živi novinar dela Boris Čibej v Domanševcih, tako da neka prijateljstva smo stkali nekaterimi in se imamo dobro. Jaz sem pač njihov, kako se oni zafrkavajo iz mene, Miraculix, kot iz teh francoskih zgodb, kjer smo imeli junake stripa. Asterix, ti si Miraculix. Ja, jaz sem Miraculix, zato ker delam zvarke, jim prinesem čaje, razdelim Jägermeister domači, jih učim gobariti. Iz tukaj je ven prišlo pol to ime. Jih učim gobariti in bom rekel, tudi pa večkrat priznajo, da takega, ne rečejo mi deloholik, ampak da tako delovnega človeka pa malo tako poznajo, ki bi stalno nekaj delal. Tukaj je, in veste, sem rekel za republike, meni je delo zabava. Marsikomu je delo muka, težko mu je. Jaz pa se ob vsakem delu zabavam, meni ni težko delati. Jaz tudi, če ne vem, po domačem rekel, tudi če sekret za sabo čistim, mi to ni težko. Ker bom za sebe imel lepo. Če se sam mi ni težko, če posodo pomije mi ni težko, če skuham, vedno kuham za več ljudi, ne samo za sebe. Tudi sosedu rad skuham, ali pa še komu drugemu. Meni je vse delo lahko. Težje so mi odnosi med ljudmi, kot pa delo samo. Delo te celo sprosti. Lahko rečeš, delo je preprosto, odnosi so pa zapleteni. Ja, jaz sem odraščal kot kmet, torej oral sem še nekaj s kravami in kaj bi mi bilo težko? Nič. Nič mi ni težko v življenju. Težko bo ritmo, če z tega sveda vse ostalo je. Mes je lahko dobro. Zdaj, ker si že omenil Goričko, pa to tvoje domovanje tam gor, zdaj, če prav vem, so tam potekali tudi te tabori. Zdaj, ti si lahko rečel, prej si omenil, kaj bi rad bil, si rekel tudi astronom, če se prav spomnim. Ti si na nek način astronom, ne, saj fizika pa astronomija sta blizu časih, ne, zdaj sta najbolj zelo delač, ker je toliko specifik, ampak ta astronomija, ne, te je zelo zaznamovala na en način, vem, da gledaš pol tudi v vesolje, razmišljaš o vesolju, pa me zanima, a si tudi pri tem dobil kakšne odgovore, recimo, o teh večnih vprašanjih, ki jih imamo, ne vem, kdo smo, kam gremo. Daj, ko človek gleda v zvezde, se mi zdi, da nam vedno zdi, da tam je pa neka neskončnost pred nami, ne? A ti bolj tako, da točno gledaš, pa bolj raziskuješ? Ne. Mislim, da meni ta pristop do astronomije, pa recimo, da, ker imam v tem vseeno neko nadpoprečno znanje, tudi matematično, fizikalno znanje, v astrofiziki, torej računski fiziki, praktični astronomiji. Mislim, da mi nudi samo to, da vem bistveno več odgovorov, kot jih neki navadni ljudje vedo. Pač na tem področju. Na tem področju imam ogromno odgovorov, če me kdo vpraša. Ampak, ko se enkrat toliko spoznaš na astronomijo, ugotoviš, da si res nič. In da nikoli ne boš dobil odgovor na vprašanje. In to je kar malo, bom rekel, astronomija je z tega stališča razočaranje za človeka.
Očaran si na tem vse, kar lahko vidiš čez teleskop, vse, kar lahko zveš, kaj lahko je, ne vem, to danes je Peter Kotnik tukaj, ki izračuna lahko, ne vem, koliko časa bo trajal Venerin prehod ali pa koliko časa bo zdaj trajal Lunin mrk, ki bo 19. mimo grede. Sicer bo v Sloveniji viden samo za 2 minuti, en delček, ne. In zna narediti fotografije, ne. To je vse čudovito. Ampak ko se tem, kad se astronomijo ukvarjaš, ugotoviš, da si ima nič, da si res samo zvezdni prah in da nikoli zares ne boš dobil odgovorov na svoje vprašanja. Zato, ker so se že toliko spremenila, in tem vprašanjem odgovor na koncu. In ta vednost, ki si jo dobil, to sreča, da vse več veš, je tudi potem te pelje v to, da vse manj veš, ker te vse bolj zanima. In v bistvu ne dobiš odgovora več na vse, kar bi rad vedel. To je trpljenje v astronomiji. Drugače, astronomija je postala moj hobi predvsem iz roka, ker karkoli sem počel, sem vedno bil plačan za to. Torej, ne, začel sem delati glasbo za hobi, pa sem na koncu zaslužil z njo, ne, kot avtor. Začel sem delati za obdržovanje učiteljev, pa sem zaslužil s tem. Začel sem prevajati za kolege, pa tudi tam sem nekaj honorarja dobil. No. Marsikaj naredim tudi za blagovno menjavo, recimo. Ne. Kolegi meni tudi potem prevedejo kakšno stvar, ko je zelo eksaktna, pa je težka. Astronomija je pa edini hobi bil, ki mi je pa denar odnašal. Tako da, oziroma, kjer vlagam v svoje znanje in znanje vseh otrok. In zato teleskope vidi, najbrž, ne? Ja, ampak tu se zdi, ne, da je to tak, nekdo bi rekel, zdaj pa jaz lahko postanem astronom. To se gradi leta in leta, da lahko ti postaneš astronom. Leta in leta, da ti znaš nekaj fotografije narediti. In potem, ker nimaš ti dovolj časa, ne, ker se še si tak multipraktik, kot sem jaz, v bistvu na koncu te učenci vsi prerasejo. In na koncu imaš strokovne vodje tabora nekdanje učence. Mentorje imaš nekdanje učence. No, ampak to lahko samo ponosen. Ja, sem, ampak jaz potem na taboru nič ne delam, razen to, da teleskope vijačim. Jaz sem potem mehankar za teleskope, ne, na taborih. Nisem no, pa sej to mora en delati. Ja, mora, ampak lepše je bilo, če bi jaz tudi toliko dobro fotografijo naredil, zdaj že končno, kot že oni delajo, ne. Ker so me, ne vem, Jaša Rebula ga je NASA instruirala kot enega najboljših mladih astronomov Domžalčan. Živi hišo zraven šole. On je, ne vem, pravim, marsikdo bo teh fantov zašel v astronomijo. Seveda, moji rezultati na področju šolstva so to, da je ogromno učencev mojih nedanjih se odloča za fiziko, matematiko. Logiko? Logiko. Pač se pravi, na nek način si navdihujoč, ne? Navdihujoč, ker najbrž učenci večinoma sledijo tistim učiteljem, ki jih navdihnejo, ne, in ki jim pravzaprav neko vedo, neko znanje predajo na način, da jih navdušijo. Pa jaz poskušam, da bi čim več izkoristil iz tih 45 minut, kadar imamo razredo, da čim več prelijem. Nisem pa najbolj popularen učitelj in tudi ne delam na tem. Moje poslanstvo ni to, da sem popularen. Moje poslanstvo je to, da prinesem čim več znanja in da navdušim čim več ljudi za znanje in za delo. Svem, da si kar zahtevan, res je. Zdaj, ko sva že bila v vesolju, peva še k Bogu, ne. V eni od pesmi se mi zdi zelo zanimivo, ne. Si tudi pravzaprav zelo kritično izpovedal eno tako razočaranje nad Bogom, ne. Pravzaprav si rekel, ja, povabil si ga, ne, naj pride na zemljo, naj stopi v človeške čevlje in se prepusti, a ne. Vsaj za en ta dan, pa naj od človek odloča o njem. Tako, ko ima on neko pravico očitno o nas odločati. Taka zanimiva malo. Ja, to vprašanje je sigurno provokativno, ker se tukaj zdaj skriva v tem tudi to, a sem jaz kaj malo veren ali ne. Jaz sem v bistvu, nisem čisto ateist, ne. Bolj sem panteist, bi rekel se temu, ne. Torej, verujem v naravo. Simpatiziram, pošteno povem, s protestanti, zato ker so vedno probali živeti skromno in so delali na skromnost, manj s katolicizmom, kljub temu, da sem bil krščen kot katolik v mladih letih. Potem pa me je babica vlekla za lase, da sem šel v cerkev, ampak nisem kaj dosti. Glavno sem se kregala, ali so bili na luni ali niso bili. Ne.
Jaz osebno pa mislim, da so ljudje Boga izmislili zato, ker ne razumejo, odkot smo prišli in ne razumemo sveta zaradi neznanja. To zdaj kot fizik govorim. Ne? Ker jaz kot fizik, seveda, jaz iščem razlago in znanje, ne pa neko više bitje, ki ga nikoli ne vidimo. In kaj ne rečem, no? Zato sem ga tudi tega Boga mojih prijateljev, ki pa res manj verjamejo in tudi za njih verjamem, da mogoče za njih res obstaja. Ne? Sem rekel, zato tega Boga mojih prijateljev sem pač poklical, da naj stopi v čevlje navadnega smrtnika, se vse vojne krivice, nasilja, zlorabe pripisujejo temu, da je to bilo hotenje Boga. Ne? Torej, naj potem dobre, pač, kako je nam, kot je moj kolega napisal, ne? Torej, mi, ki smo božanska bitja, ampak Bence, kolega, ta Laoš, moj, ki ga prevajam, bi rekel, da smo mi samo štorasti hodci, on, ne, je pa nepopolno božanstvo, ne. Aha. Ne, tako ga je poimenoval, ker če res, ne, zakaj vojne, zakaj to, zakaj ne, če res toliko mora biti tega, potem je res božanstvo nepopolno. Potem, mogoče verjamem, če res Bog obstaja, potem je res nastal iz človeka, ker je nepopolno. Ker tega ne bi smelo biti, no. A toliko. Če bi bil, ja, zelo težko, to si tudi, sve, mnogi teologi, to je eno tudi ključnih teoloških vprašanj. Mogoče zdaj le, da malo prekineva na eno gosto besedje, naslednja pesem, ki si jo pripravil za nocoj. Ja, zdaj, glede na to, da sem ravno kar ločen, ne, lahko je eno v tej, lahko pa tudi eno bolj veselo, ker bo to pač bi samo dve zaigrala danes. Lahko še eno za na konc prišparaš. A, bom. Bova ena še za na konc. Prav. Ta je taka ločitvena, ampak neobžalujoča. No. Vleci dolgo krilo, ki se vleče za teboj, zavi se me ko svilo, ki objema ti telo. Pozabi besede, gorkih spoznanj, nisem bil vreden tisočerih želja. Primi me z roko, poglej me v oči, strašljivo in globoko, v modrino se zazri. Ljubezen so majhni koščki neba, smirih trenutkov na dverih pekla. Vzemi rdečo kapo, ramen si pokri, ni bilo vse slabo, pa čeprav boli, naj kapa ubrani od mojih skomin, ramen ugasnil bo svet bolečin. Utopi me v solzi, očedi moj obraz, pusti pod svobodi, ne oziraj se nazaj, ko rekla ne vem si nič, kolikokrat je zmanjkalo srečnih besed in vprašanj. Usola te ujela, v začaran krog, v dušo zasejala, je lepota vseh lepot, a najdi ponovno ljubezni zaklad, podari srce in se spomni na naju dva. Objemi me še zadnjič, tako kot si nekoč, ko vsak dan bil je praznik, jaz sem Don Kihot, ki šel bi za tabo na konec sveta, a pustil, da zase odideš stran.
Šel bi za tabo na konec sveta a pustil da zase odideš stran. Ja. Ta bo na novem CD-ju tudi kontrabanta, sicer prvo bomo zdaj imeli nekje spoten zunaj, nekje novembra, vidno je nevidno, je v glasbu se na pesem enega mađarskega poeta Alberta Horasa, mislim, da na senič, ko bomo kaj delali pri vas v Berniku, da bomo tudi njega povabili, od njega sem kar dve v glasbu in nekako sem umestil svoje, pa tri od drugih in je zelo dober CD nastaja, v glavnem zdaj obsedeni so fanti, vsi v bendu seveda nastopal ni, ampak smo mi izkoristili to za ustvarjanje. Mm-hmm. Tako da je to v redu. Imamo tudi bolj veselje pesme, veselje bom pa za konec zaigral. No, ampak sej, zdaj, ko si ravno to omenil, ne, ena ja. Taka tema, ne, vlada en stereotip, da pravzaprav pesnik piše dobre pesmi, če je nesrečen, žalosten, ne, zdaj, kako je pa to pretep, ne, ali ti gre bolje od rok, če si srečen, ali si tudi ti eden od tistih, ki tudi glede na to, da zdaj praviš si v slabem obdobju, pa kar vrej z tebe. A je mogoče to tudi pri tebi spodbuda? Ja, jaz mislim, da vrej iz mene predvsem zaradi tega, ker sem tudi temperamenten človek in ne pišem samo takrat, ko sem slabe volje. Ne? To pišem tudi takrat, ko sem dobre volje, pišem celo takrat, ko mi prepove do, da pišem pesmi. Ne? Kaj boš pa ti delal, ko boš enkrat? Ne boš mogel več pisati pesmi, jaz pišem. Ne? Pisanje ni samo v dobrem, slabem trenutku, seveda. Človek, ko je zelo zaljubljen ali pa ko je zelo emotivno tudi pod stresom, lahko mu je to nek ventil. Ne? Jaz sem imel izredno težke starše, nasilne starše. Marsikateri psihoterapeut se čudi, kako hitro sem se pobral po tej ločitvi, recimo. Ne? Jaz se ne, ker ko imaš tako težko otroštvo, ko stalno si bil pod težkimi odnosi, tudi fizično silo, ne? Potem se pobereš, to je dobra stran tega, da se pobereš izredno hitro. Jaz se izredno hitro regeneriram psihično, ker sem se naučil preživeti. Ne? Ni vedno vse slabo, v bistvu ti moraš v življenju slabe stvari obrniti v dobro sebi. Jaz sem začel svoje slabe strani obrniti v dobro. Recimo, ne vem, gospod Ferbar me na faksu ni pustil čez izpit, jaz sem postal avtor kasneje, ne? Ne, mnogih knjig. Ne? Simbolično je to, da je tudi njegov vnuk na koncu imel zaradi mene svojo štipendijo. Ne? Bom rekel, jaz sem dobro stvari obrnil. No, zdaj bom prebral pa eno, ko ne bodo vsi mislili, da pišem samo take žalostne pesmi. Pripravil sem sicer dve, ampak to bom pa jaz eno prebral. Zdaj, prav, to je pesem za psa, da boste verili, da pisal sem pesem za psa. In imam naslov Pase življenje. To pa je nastalo zato, ker jaz sem zdaj pač novo punco in ne boš verila, in celo psihoterapeutka. No, pa se pa sploh lahko ni, psihoterapeut. Ni mi hotla dati psihoterapije in pač potem se je pač drugače končalo. Rekli so mi, pač, kaj pa, če ne bi za ti danes mislil nič v ljubezni? In jaz potem to obrnem na šalo in rečem v redu, pa ne bom. Sem si velel, da danes ne napišem niti vrstice, a kaj ko me pero, kar samo od sebe kliče? Volja se vdaja, prsti srbijo kot dejenčka dlesni, jaz pa nocoj naj ne bi pisal ljubezni. Pa naj bo tale pesem za mojega psa, pridobljenega z bližnjo poroko. Tvoja gospodarica, dragi moj pes, je prava seks bomba. Ti pa imaš to srečo, da si lahko celo noč z njo počivaš ob njeni nogi, ližeš roke, se jih globoko zagledaš v njene bajne rjave oči in si delaš, da si zaljubljen. Jaz bi to naredil bolj iskreno, ne pa zaradi tiste klobase, ki ti jo vedno, kadar greste na sprehod, potakne v gobec. In ti trma, se vlečeš, kot da ne zmoreš hoditi štrica v njej. Vremi, tebe bo čakala. Ti si to lahko privoščiš, mene pa bi poslala nekam. Jaz bi se takoj dal privezati na vrvico, če bi iz nje vijala skrb zame kot zate pes. Pravico šel bi zahtevati pred parlament, ker rad bi živel po pasje. Obdan z ljubeznjo, potrpljenjem in bliščem. Še sedaj, če ti daj, ko spustiš prdec, te vsi ljubeče gledajo, kot da si ravno kar izumil teorijo relativnosti. Tako se ti godi, dragi moj pes, da ti kar zavidam. Še poljubljati na gobec in na nos, ta tvoja gospodarica. Večjega potrpljenja ženske že nisem srečal kot tale pes do tebe. No, sedaj, ko sem si izpovedal, dragi moj pes, a ti sploh razumeš moje trpljenje in ti bi rad debatiral o tem, da se želim pase življenje.
Ja, prav gotovo so tudi duhovite pesmi. Ja. Sej, jaz sem si prav tako zdaj tlele eno, s katero sem rekla, da te moram kaj vprašati. Ne, ta, ja. Po 60-em, ne, ta aktualna, za najoba, ne? Ja. Zato, ker je tudi men blizu in tudi v njej, ne, si pravzaprav kar duhovit, ne? In mislim, da praviš, da kaj vse lahko po 60-em razveseli človeka, ne, ga dela srečnega in v resnici je to podoben neki 19. stran, ne? Ne vem, srečen si. Če se v sanjah še kdo s tabo pogovarja, potem si srečen, če si sam še brišeš ta zadnjo, da ti stroge dietne večerje ne prinesejo v posteljo na pladnu. Ne, skratka, treba je iskati res srečo v marsičem, a ne, sej lepo tudi marsikaj poveš, tudi če imaš svojo družino, ki praznuje tvoje rojstne dneve in te pelje na nedeljsko kosilo. Skratka, tle je spet... Ti da komplimenta si prijeten in te razglasi za seksi kolesarja, ne? Ja. Tudi to, ne, ker danes so kolesarji so v modi, ne, to je zato. A da se samo boješ nogavice. Ja, veliko je tega, ne, tako da sva malo naštela, pa bo morda kdo še z nama nocoj našel, ne, zdaj, kaj vse sreča, pravzaprav tudi na ta način srečo. Zdaj pa mogoče, zaključila bova vse en bolj optimistično, zdaj morava pa, mogoče še vse en dva stavka, da ta COVID je tukaj, ti si se ga lotil tudi v pesmih, ne, mislim, da je ena od pesmi namenjena Črnogledim v času COVID-a, pa se mi zdi tako lepa, moram priznati, da sem si tudi zbrala samo eno vrstico Črnogledim. Ne? Zdaj smo vsi črnogledi, v teh dneh res ni preprosto. Takole praviš, iščem košček porednega, nezaslišano drznega. Od gladine vode, voda do dna neba. Neusiljivega, ker človek človeku, ljubezen življenju, smisel da. Ne, tako se mi je zdelo. To, kar nam dele res tako manjka, ne, človek človeku, ljubezen življenju, ne, zdaj smo res tako, pravzaprav se na nek način razčlovečali, sprašujemo se vsi, kaj se dogaja z nami, zdaj kako ti to vidiš, recimo. Danes ste tudi v šol imeli kar take stresne dni, ne, ste se morali prilagajati, ampak tako nasplošno, kaj se dogaja z nami? Mislim, da se bomo še dolg sprašvali in tudi dolg spet nazaj postavljali v neke normalne tirnice in v normalnost. Jaz mislim, da je tukaj največja škoda nastala na otrokih, torej na njih. Zato, ker otroci bodo občutili ta COVID prvič v socializaciji, potem drugič v tem, da nekako so preveč tudi tehnologij uporabljali, ni več toliko branja, ne, knjige v roke, veliko iskanje informacij preko računalnikov. Predvsem pa se mi zdi, da oni so tu najmanj okrožena skupina ljudi, pa največ ukrepov deležni. Jaz se tako gledam kot učitelj na to, ker pojdimo zdaj mi pogledati lokal, ki ima zunaj nekaj, ne, mislim, marsikje, noben ne zahteva njih, da se od upokojencev, da se samo testirajo ali kar kakorkoli, ne. Pri nas pa zdaj to apelirajo, da bi se ne samo testirali. Če je v razredu en s COVID-om, potem cel razred gre v karanteno. Ne? Cel razred karanteno. Lahko, da cel razred sploh nima nič. Ne? Pa cel razred gre v karanteno. Mislim, da je bilo kar nekaj preveč ostrih odločitev. Zaščititi bi trebalo predvsem populacijo, ki je bolj ranljiva, torej starejše. Jaz tudi, seveda, jaz priznam, da sem se cepil dvakrat, masko nosim striktno. Ampak pri mladih pa to jemlje za nos, in jim delno krade mladost. Srečno mladost. To, ker naj bi se otroci naj ne objemali, recimo, ne, v času COVID-a. Ne, to je neko pravilo tam. Ko so oni prišli iz prvih, bom rekel, ko so šole zaprli, ko so prišli nazaj v šolo, so se en poprek objemali in so vsi, v tistem trenutku so vsi ukrepi padli, ki jih je vlada naredila. Kaj potem?
Zdaj moramo pri teh tata, bomo zaprli za vse čase, ker enostavno ne izgine ta COVID, ne? Ali bomo živeli. Jaz mislim, da tudi to ni v redu, če se samo zapiramo. Torej tukaj je, za me, jaz smatram za najbolj ranljivo skupino duševno otroke. Seveda so marsikatera, kar se tiče pa bolezni, pa so tukaj starejši, zdravstvene službe, delno tudi učitelji, ker morajo, so pod stresom, ker morajo na tri načine delati, torej na daljavo, na vse naložiti v spletne učilnice, pa še tisti, ki so v šoli, pa še za njih uživo. Ne? Torej, zna se zgodi, da trojno moraš opraviti svojo službo, plus poročati, kdo se ni testiral, kdo ni tega naredil, kdo ne on ga naredil. Mislim, to je naše učiteljevanje postala ena sama administracija in tega je vse več. In to mi je škoda. Meni je to škoda časa. Jaz sem učitelj, ki rad učim. Če pišem, brat, pišem strokovno literaturo, ne pa sama poročila in administracijo. Ne. To je, pravim, mi je pa, vem, da je mnogo ljudi bilo v stiski, mnogo zakonov je šlo tudi, delno tudi moj izred tega COVID-a šel. Jaz priznam to, da ker jaz sem se svojo dušo napojil na Goričkem in sem redno hodil gor, imel sem možnost zaradi parcele, moji pa niso hodili z mano, so pa bili zaprti, no niso bili v stiski. Ne. In mi smo preživljali kot družina čisto drugače. COVID, jaz sem hodil, vesel, ustvarjal, delal v naravi, eni so pa bili čisto zaprti in zdaj se to pozna. Ogromno mladih je čisto, bom rekel, obremenjenih, slabe volje, nimajo volje ta prave. Včasih so to bili otroci, ki so bili živahni, ki so uživali v vsem. Ne. Ogromno mladih je oškodovanih zdaj. To je moje mnenje o tem COVID-u in sedanje politike do tega. Moram pa priznati, da, ker se pa zdaj mora dotakniti potem parlamenta, ne. Jaz pravim, da v tem trenutku ne obsedanja levica, niti sedanja desnica ne bi mogla nič narediti. Če bi hoteli, mogoče kaj narediti, bi en velik avtobus odpeljati vse, sedanjo garnituro stran in postaviti popolnoma novo garnituro, tudi veliko mladih, pa nekaj izkušenj, ki niso bili toliko spolitizirani, ki niso, ki ne delajo iz tega vzgiba. V končni fazi lahko nam je tudi nek vzgled, neka Nova Zelandija, ki ima totalno mlado premierko, ki je super reagirala v vseh primerih. Ne? Ker vsi so stiski zdaj, tudi sedanja vlada, vse ne ve, kaj dela zares. Vse ne ve, kaj je bilo dobro. Vse vlade, vse politiki... Se Novo Zelandija je bila tudi zelo stroga, ne? Sploh ni bilo preprosto, ne? Mi ne iščimo populizma. Ukrepih so populizmi. Mi zdaj učitelji dobimo 100 evrov več zaradi tega, ne? In ko bodo volitve, bodo učitelji seveda volili, prožili pravo številko, zato ker smo dobili nekaj dodatka za COVID. Meni je to popolnoma narobe razmišljanje, ne? Politik, tudi če enkrat odide s prizorišča, mora delati v dobro naroda, ljudstva, ne pa gledati, ali bom jaz naslednji volitek spet na položaju. To je preveč tega že pri nas. Absolutno, tako da zanimivo mi je bilo predvsem to, no, videnje tebe kot učitelja zdaj, tega, kar pravzaprav slutimo tudi tisti, ki nismo toliko povezani z šolo in z vsem, kar se vam dogaja v tem šolskem prostoru. Zdaj še ena taka luškana pesnica, IA, ne, ta, mislim, luškana bilo narekovaj, ker je kar pravzaprav precej kritična razmišljanje o narodu, ne? Zdaj, ko si se želih tega dotaknil, pa politiki, pa aktualnem doganju, pa naši te razdvojenosti, ki je zdaj enormna, ne? Enormna, najbrž res ni bila nikoli taka, tako da recimo tle je kar neki IA je rekel nekdo, ki se je bal, da bo ne bo preveč rdeče in preveliko zanj. IA so rekli, ta močni, kaj blejate v prazno, če vas je manj. IA so se zbrali na trgu revolucije in zasejali besedo je polucije. IA odmeva po državi, ker lačnih je vse več in sitih vse manj. Skratka, kar nekaj imaš tle na koncu, se mi zdi pa tudi tole, ko se sprašuješ, bom pa jaz zdaj tebe, ne? A bo ostalo kot vprašanje, už kaj pokomentiral. IA, se sprašujem, smo res tako neumen narod, ali pa nam preprosto ni več mar? Tole mi zdi taka misel, ki v tem trenutku si jo vsi postavljamo, ne? A smo tako neumni, ali nam res ni več nič mar? Veva, na kaj mislim?
Ja. Najbrž si ti na podobne stvari razmišljal. Ja, jaz sem ravno ta, tudi na teh, samo sem to precej nazaj zapisal. Ne. Še, bom rekel, pesem sem dokončeval takrat, ko smo začeli kolesariti, ker piše tudi pesem Radi kolesarimo. Ne. Potem, ko sem v glasbi, piše tudi IA je Radi kolesarimo in kritiziramo državni klan, govorimo zato, da pozabimo in tukaj in zdaj nikomu ni več mar. Jaz sem že to v glasbi zdaj celo, ne. Mm-hmm. Že bo na novem CD-ju. No, super. Ravno včeraj to bo ena... To sem še jaz odpel, no, imamo tudi eno domoljubno slovensko tudi gor, čisto. To bo celo v punk ritmu posneto. Ker jaz sem prvi band, ki sem ga imel, bi bil punk in zdaj bom spet eno po dolgih letih punk pesem naredil. Sicer na akustični instrumenti. Jaz se takole tako da najpaše, ne? To je, taka. To je punk pesem, ne? Refren je malo nesramen. Petek je desni, sobota je leva. Nedelja crkvena država pretesla. pesem pa tudi malo se podotaknemo kreditov. Sveda ne, pesem, ki je tam noti, se malo spremeni v glasbitvi vedno. Ne. Ta kritika je bila izrečena zato, ker če nekaj hočemo doseči, potem ni dovolj, da se z drobtinicami sprijaznimo. Ampak treba biti tudi stopiti naprej. In nekaj spremeniti. In zelo lahko začneš spremenjati ti sam pri sebi. Pa rečeš, ne bom tega nega pustil. Šel bom tudi takrat, ko bo trebalo nekam stopiti, ko trebalo nekaj narediti. Ne. Jaz vsem tem, zaenkrat, kar v Sloveniji počnemo, še ne vidim pravih reakcij na nič. Ja, tudi kolesarjenje se mi zdi ena lepa rekreacija, nekako opozorilo, ampak kot sporočilnost kolesarjenja je že izvodenela, ker tudi nima vedno dobre kulture vse to, ne, več, ne, nima vse neke lepe kulture več, čisto vse. In tisti, ki bi zdaj morali priti na položaje v nekaj, bom rekel, resetu slovenske politike ali pa vodstvu, bi res morali nuditi nek blagor narodu in morali biti popolnoma nova ekipa, in tudi neobremenjena z ničemer drugim, samo s tem, da nek blagor ustvari. Da, ker mi bi lahko bili, kot da smo v drugi Švici, ali pa še boljše bi lahko živeli. Glede na to, da Švica nima morja, ne? Mi pa ga imamo. Švica nima panonske nižine, pa jo imamo. Alpe ima, ampak to tudi to mi imamo. Torej, ta država je tako lepa razgibana, imamo vodo, imamo... Samo zadostni smo lahko, ne, v pridelovanju, ampak država se razprodaja vse bolj in žal ne gre v pravo smer v to, da tudi zadržimo, ne vem, mlade znanstvenike, da zadržimo dober kader pri nas doma. Torej, tukaj jaz vidim neko... To pa, kar pa zdaj počnemo, meni se je zdelo, da samo nek IA govorimo. Ne. Zdaj tudi jaz šimfam, mislim, kritiziram sedanjo vlado, ampak tudi to je moj nek IA. Ker še to je v bistvu tudi ta pesem kritika na moj račun, ne, ker tudi jaz bi moral več narediti v tem pogledu. Ne. Nisem dovolj naredil za to, da se nekaj spremeni. Ne. Se pravim, recimo učitelji čakamo že več kot 3 leta čakamo na to, da bodo sprejeli naziv višji svetnik. Ne. To je bilo pred tem, predno je bil dodatek na COVID. Sedanja vlada nam daje drobiž, zato da pridobi volilce. Ne, ker tisti, ki bi napredovali v naziv višji svetnik, nas je mogoče mašina, samo 1000. Ja, takih je 500, 100, ne vem, malo. Tisti, ki res delajo po sveti ko zmaji. Ne. Ampak, te niso volilci. Tukaj je recimo napaka. Ne. Ti kvaliteto moraš izpostaviti v podpred. Ne. Druga, jaz v šolstvu vidim to. Ne. Jaz recimo, ne bom rekel, da v moji šoli, ampak tudi marsikaj druge, nimam ljudi, ki bi jih zares lahko naučil. Ne? Torej, to pomeni. Moje znanje prelivam na mlade, ne pa toliko na mlade učitelje. Ne? Že toliko rad sem, ki je vprašal, pridejo iz drugih šol učitelji na moje tabore. Ne? Nekaj jih je takih, ampak jaz mislim, da bi jaz moral zdaj v teh letih najboljših, ko sem nabral toliko izkušenj, delno učiti, delno pa izobraževati učitelje. Tega sistema tudi nimamo. No, to je tudi ena dobra, ne? Ja. Ne? Jaz bi moral recimo vsaj 8 do 10 ur na teren izobraževati mlade učitelje, ker jaz, ko sem prišel učiti fiziko, nisem približno 3/4 stvari poznal v vitrinah. Kaj je to za neko učilo? Zakaj? Čemu služi?
kako bi ta eksperiment izpeljal, a obstaja še kakšen drugi. Ne? V bistvu te izkušnje prenesti na mlade učitelje, tega naša država ni naredila. Mi ponovadi imamo neke teoretične izobraževalne seminarje, na katerih na hitro se učitelji pospnejo s tem, da nekaj v angleščini napiše nek seminar, ki ni vreden popiškavega oreha. Dobijo po 4 točke in tako je lahko napredujejo nekam. V bistvu, ali pa spregovori na nekem javnem simpoziju nekaj malega angleška in od iz tega pride ven, ne? Nekaj. To ni pravi strokovnjak. Ne? Predvsem pa ne za vrazred. Ne? Ne za vrazred, ne. Ne, kjer je treba čist druge izkušnje, kvalitete, ne? Tukaj, to hočeš reči. Jaz pogrešam, predvsem bom rekel kot učitelj, to, da ne dobim na svojo stran, učence dobim na svojo stran. Teh imam. Jaz moj pravim, moje strokovne vodje na taboru so učenci, učitelji, niti nočem tam biti strokovne vodje, ker znajo manj kot moji učenci. Ampak jih pa vabim, ker imajo možnost, da bi znali to, kot moji učenci znajo. Ne? Staj, kar se tiče astronomije, zeliščarstva, teh starih gobarenja, tudi fizike v končni fazi, ali pa tudi matematike, ne vem, neke razredilne matematike, ki ni razredilna, ko je logična matematika, to sem jaz se veliko naučil, veliko prebral, veliko imam v sebi, prenašam na učence, ampak to ni dovolj. Ker če bi prenašal to še na učitelje, potem bi še več učencev to znalo, kar jaz znam. Glej, Bela, najbolj bi bil pa prav gotov rad tudi pesnik, ki bi, tako kot si sam tudi napisal, in sem to za nekak na koncu prihranila, ne. Praviš, rad bi bil, najbrž bi bil rad pesnik vsak, ki z besedo razvname, ki ljudi razneži, ki slepcu nariše pokrajino, gluhemu poje pesmi, ne. Sej, najbrž danes mislimo, da je vse samo mogoče v tem res res v akciji, ne. Sej, drugače najbrž ne bo šlo. In da pesem je vse manj akcija, ne, ampak vse bolj neka intimna zgodba. Prav gotov pa lahko, ne, tudi pesem naredi kakšno spremembo. Jaz vidim, da sem veliko ljudi spremenil s svojimi pesmimi, ne, torej veliko jih je prebralo. Eni so prebrali to v enem dahu tudi moje pesmi, ne, ker nekako so aktualne, so zanimive, ampak veliko idej sem tudi dobil od drugih ljudi. Mislim, za mogoče ključno besedo, ključni stavek sem daj dobil od drugih ljudi. Ne? Torej, to, da sem napisal, da je pesnik lahko vsak, to sem mogoče celo enkrat napisal kot repliko Mence Lajošu, ki je zelo kritiziral tiste pesnike, ki ne pišejo v bogatem jeziku. Ampak sem mu rekel, glej, ta stavek je pa res odličen. Ne? Ta. Mogoče cela pesem ni tako dobra, ampak ta človek nekje mora začeti, ne. Mogoče ima pa v sami pesmi eno dobro misel, ne. Jaz bi rekel tako, da tudi včasih preprost človek spiše svojimi besedami en lep, prelep vers. Včasih uspe vsakomur, da nekaj lepega napiše. Drugače pa ta prava poezija so pa naša življenja, ne. Če tako gledamo na to, ne moje pesmi, ne. In, torej, meni, jaz sem to srečo, da sem te prebliske utrinke, edinstvene občutke uspel ovekovečiti in dati na papir. Ne? Ni nujno, da so vedno bili čisto vsi moji, ne? Lahko, da sem tudi kdaj slišal. Se nadane sploh ne spomni, kje sem tisto besedo slišal, ampak vsi smo nekje morali neko besedo prebrati ali pa slišati, da smo nekoč lahko tudi ven dali v pesmi in ne samo to, da smo tudi mogoče kakšno tu in tam skovali še svojo. Ne? In upam, da mi je res podarjen visok nivo osveščenosti glede tega in glede odnosa do ljudi in glede do kulture. Ker če nam še vzamejo življenje, to nam bodo takrat počeli, ko ne bomo imeli več kulture. In to ne bo moja sklepna misel glede tega. Sklepna misel v besedah, zdaj pa mogoče še tisto, kar si nam prihranil za konec, eno pesem, tako da jaz se bom pol še samo zahvalila. No, fantje, boste peli zraven ali ne? Vi to znate. To smo na taboru. Ja, tu imam danes kar nekaj ljudi z tabora. Franci Hribar je že mentor, moj nedanji učenec. Moram priznati, da je bil zelo velik nepridiprav v časi, ko sem ga učil.
Ampak je super, tudi Jan je tudi bil nepridiprav, zdaj tudi se začel ukvarjati z astronomijo. No. Peter Kotnik, upam, da bo čez leto dve tudi že mentor postal. To je nekako namen, da jih učim, da potem oni učijo druge. Če že nimam učitelja na razpolago, potem moram izkoristiti moje učence, da prenašajo znanje na druge. Fanta, pet boste morali. Danes ne delim poljubov, je naslov. Danes ne, ne delim poljubov. Danes sem dogodni zmaj, sem zjutraj stal. Stal, levo nogo, wow, in zarenčal v lepo zdrav. Danes nočem, nočem svoje sreče. Raje mrk sem in kosmat hočem same. Same prazne sklede, briga me za kelih zlat. Hočem danes na smeha, objemo in po cukranih navad. Briga me, kako izgledam, kot prašiček ali vrak. Hočem danes na smeha, objemo in po cukranih navad. Briga me, kako izgledam, kot prašiček ali vrak. Danes ne, ne. Delim po ljubov, ker zusti, zusti, da stan drag danes kalce. Daj, ceko bubov, lahko mi reče tebe, da danes sem, sem pravi upornik. Mene premaknete za petjen zinu dokrat, ampak samo dokrat sem bil zornik. Odkudal me brez vseh besed, vsem, ki sodijo o meni, med nami velik je prepad. Raje stridite se tepci, tako da skočite v možno tak. Vsem, ki sodijo o meni, med nami velik je prepad. Raje stridite se tepci, tako da skočite v možno tak. Jutri spet, spet, morda že jutri. Poljube strastne, bom delil, a danes me, me pri miru pusti, da se bidi utopim. La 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 la. Hvala, hvala, Bela Somi. Hvala vam tudi, ki ste prišli. Hvala lepa, da ste prišli. Bom povedal, da, kot vidite, imam dobrega sponzorja, ki mi podpira v mojem delu, to je Sava, bom vseeno ga omenil. Zavarovalnica Sava. Zavarovalnica Sava. Ja, ja. Tudi zelo mi pomaga pri tem Male Uražem, naša nekdanja tajnica, ki mi tudi pomagala poiskati. Sponzor za to, tako prav tako Jožef Kolč. Imamo zveste ga napovedovalca, voditelja, tukaj večletnega že, s Cveto že dolgo sodelujeva, tako ali drugače. Mislim, da je tudi en lep pridih Prekmurja prinesel Miro Pivar, ki je vse posod zraven pri teh dogodkih. Zdaj, vi veste, da kulturo najbolj lahko podprete tako, da kakšno knjigo kupite, večina ste že dobili iz zastonj, tako da ne boste rabili kupiti. Tako da, tako, če bo kdo ravno knjigo kupil v redu, tukaj so lepe zgodbe od mojega očeta, je tudi na prodaj knjiga, ta zadnja edino ni na prodaj, ker je moj osebni izvod in sem že vse razdelil. Dobil sem tri viška za golaž, ki sem ga naredil, tako, ob trgatvi za mojega prijatelja Bence Lajaša, najboljšega pisnika iz skoraj enega najboljših Slovenije in tudi enega najboljših vinarjev. Tako da, si res gre za izmenjavo dela. Torej te prve tri, štiri so na prodaj, sem ne verjam, da bo kdo hotel možarščino brat. Tako da. Dvomam. Bi rekel, tako da ena, dva, tri so na prodaj. kako so jo rekli, Džuro in kompanija, ko so bili tukaj. So rekli, daj kar daš. Tako. No, cene ne smejo povedati. Tlače moram biti tudi blagajne zraven. Tako. Tako. Hvala lepa, da ste prišli. Hvala tudi vam in lep večer še naprej.